sploh potrebujete za to, da lahko vstopite v aplikacijo. Potem vam bom pa Metka predstavila pa ta vsebinski del dejansko samega vnosa. Za dostop do spletnih aplikacij, kot že tudi verjetno ste se že srečevali in tudi poznate, je pač potrebno eno od digitalnih potrdil. Najbolj razširjene so sigavce in sigance, ampak so tudi ostale, ki so recimo v okviru spletnega bančništva, kot na primer Halkom, NLB, Poštarca. Najbolj pa, kot sem rekla, pač je najbolj pogosta in najbolj v bistvu tudi nekako probana, bom rekla, kar smo jo pač uporabljali v aplikaciji, je siganca, pa sigavca. Siganco si lahko pridobite na upravni enoti in je tudi zastonj, pa če zaprosite tam vlogo in dobite pač kartico, oziroma mislim, da so zdaj že kot USB ključki. Ko imate to digitalno potrdilo, si je potrebno v bistvu tudi pridobiti, si je treba v bistvu na tej spletni povezavi pridobiti še neka korenska potrdila, zato da bo pač to digitalno potrdilo delovalo tako, kot je treba. In pa podpisna komponenta, ta vam bo služila za elektronsko podpisovanje vlog in se namesti kot aplikacija v operacijski sistem. Na tej spletni povezavi so v bistvu vse informacije in tudi vse te možnosti namestitve, v primeru pač tudi, katere operacijski sistem uporabljate, lahko preverite delovanje podpisne komponente in tudi so gor vsa navodila za morebitne težave in tako naprej. Seveda je pač potreben tudi nek spletni brskalnik, kot ste pač verjetno tudi navajeni, tisto, kar uporabljate že sami, bodisi je to Chrome, bodisi Mozilla ali Microsoft Edge. Primeren je v bistvu tudi vsak računalnik, v katerem vam te brskalniki pač delujejo. Potem pa v primeru, da pa ne boste vnašali sami vloge, boste pa potrebovali tudi pooblastilo. Zdaj, vnos in oddajo vloge za vas lahko opravi svetovalec, lahko pa pač tudi kdo od družinskih članov, če ima digitalno potrdilo, vi pa ne. Se pravi, v kolikor vlogo vnaša svetovalec, bosta pač skupaj s vlagatelji svetovalec izpolnila eno pooblastilo. Mogoče, če lahko še eno naprej, takole recimo tole pooblastilo izgleda, mi vam bomo en mušter poslali tudi na Čebelarsko zvezo, da boste imeli pač to za sebe tudi in potem, ko bo vlagatelj k vam prišel, da boste to lahko izpolnili. Dvakrat se ga natisnete in hranite vsak pri sebi še 5 let od prejema sredstev. K nam ga ni treba pošiljati, to v bistvu stvar med vami in pač vlagateljem. Svetovalci za vstop v aplikacijo tudi ne potrebujete nekih posebnih pravic. Prosili vas bomo za en seznam, da bomo na agenciji v bistvu vnesli v tudi naš sistem vaše davčne številke z imenom in priimkom in boste potem lahko nemoteno vnašali v bistvu za vse vaše vlagatelje, tudi pač vlogo elektronsko jo tudi oddali. Zdaj v primeru pa, da bo pač vnašalec nekdo, ki pa ni svetovalec, potem je pa potrebno nekoliko drugačno pooblastilo, enako kot prejšnjega pač izpolnita oba, podpišeta, le da v tem primeru ga je pa treba skeniranega poslati na elektronski naslov, ki je naveden tudi, se pravi, če v ukrepi@trp@go.si, verjetno ga tudi poznate, ko ste se že zdaj v preteklosti srečevali z njim. To pooblastilo potem mi pri nas vnesemo v naš sistem in vam odgovorimo na ta elektronski naslov, s katerega ste pač to pooblastilo poslali. Običajno to uredimo zelo hitro, lahko je tudi v 1 uri, največ pa res, če je res neka huda gužva, pa recimo največ še v istem dnevu do konca dneva. To je pa v bistvu to. Zdaj, če ponovim, digitalno potrdilo, zato, da bo digitalno potrdilo delovalo, rabite korensko potrdilo in podpisno komponento, ter pa v primeru, da sami ne vlagate, pooblastilo. V bistvu ni neka huda zgodba, če se boste sami lotevali, pač dobrodošli, noben hud bav, tako da smo pa tudi tukaj mi, zato da vam bomo pomagali, bolj pa drugače.
Mogoče bi samo toliko za vprašanja, če prišparamo do konca predstavitve, pa bom jaz zdaj v bistvu kar sodelavki Metki predala še, da pač se še vsebinsko pogledate, kako bo ta vsebina sploh izgledala. Hvala. Tako, pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz bom danes poskušala majčkeno bolj vsebinsko predstaviti samo tole aplikacijo. V bistvu bomo na samih slajdih videli samo predstavitev aplikacije in dejansko, kako sama aplikacija tudi izgleda. Zdaj, 2. člen uredbe o izvajanju intervencije v sektorju čebelarskih proizvodov iz strateškega načrta skupne kmetijske politike v svojem 2. členu navaja 6 intervencij in vse skupaj 21 podintervencij. Zdaj, jaz na tem mestu se na samo vsebino intervencij mogoče ne bi spuščala, ker bo to naredil kolega iz ministrstva, gospod Zgonec. Mogoče bi se na tem mestu ustavila le na to, ne vem, če ste bili pozorni, 2. člen vam navaja tudi samo šifriranje podintervencij. Zdaj, tudi na tehle slajdih v nadaljevanju boste videli, vsaka intervencija in vsaka podintervencija sta šifrirana na način SI, se pravi sektorska intervencija, 0201, recimo, če se zdaj, v bistvu celotna predstavitev je nekako bazirana na javnem razpisu sofinancirane čebelarske opreme, ker je tudi ta nekako poleg satnic, ki bo v letošnjem letu novost najbolj razširjeni. Skratka, zdaj v tem primeru je naša šifra intervencije SI02_01. V nadaljevanju boste videli, kje pri samem vnosu vam bo to prišlo prav. Kot rečeno, je pa to tudi navedeno, vse šifre intervencije so navedene tudi v tem 2. členu same uredbe. Se pravi, kot rečeno, prva intervencija je prenos znanja v čebelarstvu s 3 podintervencijami, druga je podpora čebelarjem in čebelarskim društvom s 5 podintervencijami, sledi vzreja čebeljih matic s 3 podintervencijami, raziskovano delo na področju čebelarstva, mislim, da jih ima 7, 7, ja, tako. Naslednja je promocija in raziskava trga sektorja čebelarstva, to imamo 2 podintervencije in pa ta naša novost, kakovost in varnost čebeljih pridelkov z 1 podintervencijo. Zdaj, če se dotaknemo, je že prej kolegica povedala, aplikacija se imenuje PRPV 2327. Gre v bistvu za aplikacijo, ki je popolnoma nova. Uporabljali sicer jo bojo tudi ostali sektorji v naši hiši, ampak mi smo tisti prvi, ki se bomo z njo rokovali. Tako da ja, mi bomo prebili let. Aplikacija je zelo uporabna, zelo priročna, uporabniku prijazna. Boste sami videli, veliko polj vam bo aplikacija izpolnila sama. V bistvu tiste stvari, ki ste jih zdaj pisali pa na papir, boste pa zdaj pač natipkali na računalnik. Tako, sam link do aplikacije se bo nahajal na spletni strani Agencije za kmetijske trge in razvoj podeželja. Bo kot neka enotna vstopna točka, kot rečeno, objavljena bo na naši spletni strani. Zdaj v tem trenutku vam še čisto direktnega linka ne moremo posredovati, ampak ko se bojo vloge začele vnašati, boste tudi na naši spletni strani, tudi verjetno sama Čebelarska zveza, vse posod bojo te linki za vstop v aplikacijo objavljeni. In ko boste vi pritisnili na ta link, se vam bo odprla prva forma same aplikacije. Zdaj na prvi strani so neka osnovna navodila, ki mogoče zdaj v našem primeru, ko bomo res stvar otvorili, še ne bojo tako izpopolnjena, ko bojo mogoče naslednje leto, ampak v vsakem primeru pa bodo šifre intervencije na strani, se pravi aktualni razpisi. Za sam vnos vloge pa boste pritisnili kvadratek v rdečem polju, označeno v rdečem polju na stop. Prišli boste do forme, kjer boste lahko kreirali novo vlogo. Novo vlogo boste kreirali na način, če vidite skrajno desnem kotu, imate eno še nazaj, tako ja. Imate okenček novo vlogo, označeno z rdečo, kliknete na ta nova vloga in odpre se vam novo pojavno okno, preko katerega boste izbrali šifro intervencije. Tukaj smo zdaj pri tem, kar sem vam prej govorila o samem šifriranju intervencije.
Se pravi, če boste zdaj vi na tem mestu, če se osredotočimo na sofinanciranje čebelarske opreme, vpisali SI02/01, kot smo rekli prej, se vam bo lepo scrollala do sofinanciranja čebelarske opreme. Tudi naprej vidite, da je sama intervencija poimenovana. Lahko pa tudi preprosto, če vam to šifriranje predstavlja takšno težavo, tudi lepo z miško scrollate dol, majčkeno več aktualnih razpisov bo, ampak pač poiščete ustreznega, saj so tudi z nazivom poimenovani. Se pravi, šifro intervencije damo sofinanciranje nakupa čebelarske opreme in naslednjo, kar aplikacija zahteva od vas, je šifra razpisa. Pri tej šifri razpisa v bistvu vi, ko boste kliknali samo to puščico, ki je na strani, se vam bo odprl spustni seznam in vam bo dal samo eno možnost, se pravi, šifra razpisa je enaka šifri intervencije, le da je zraven dodana letnica javnega razpisa. Se pravi, v tem primeru SI02/01/2023. Ampak kot rečeno, šifra razpisa, ko boste izpolnili šifro intervencija, vam bo ponudila samo enega. Naslednja stvar pa je davčna številka upravičenca, to je ta slika skrajno desno. V davčno številko upravičenca na tem mestu vedno vpisujete tudi, če vlagate vlogo za koga drugega, tukaj je vedno davčna številka upravičenca, se pravi čebelarja, za katerega vlogo vlagate. Vpišete davčno številko upravičenca, zdaj, če ne bo v ustreznem formatu, če bo premalo številk ali preveč številk davčne številke, se bo polje obarvalo rdečo in vas na to tudi opozorilo, da davčna številka ni pravilno vnesena. Drugače pa potem izberete posamezni tip poslovnega partnerja. Tipi poslovnih partnerjev so fizične osebe, pravne osebe, društva, samostojni podjetniki, skratka, tisti tip poslovnega partnerja, kateri ta davčna številka paše. Zdaj, vkolikor se vam pa naredi, da boste dobili tole pojavno okenček, da davčna številka za tip poslovnega partnerja, fizična oseba, ne ostaja v CRS-ju, se vloga ne bo kreirala. To pa zdaj pomeni, agencija ima nek sistem, nek register, se pravi, ki ga mi imenujemo centralni register strank. Kadarkoli ste na agencijo, kjerkoli že vlagali vlogo, ste v tem centralnem registru strank. Vkolikor niste, da vam aplikacija pojavi tole obvestilo, je zadeva zelo preprosta. Vi le vpišete na tem mestu svojo kontaktno številko in avtomatsko se vam bo skreiral mail, ki bo poslan na naši službi za finance, ki skrbi za ta centralni register. Oni vas bojo vnesli na način, ki ga imajo, vas bojo vnesli v ta centralni register strank, načeloma se to zelo hitro naredi. Vi boste tudi na to telefonsko številko, ki jo boste vnesli, tudi o samem vpisu v centralni register strank obveščeni, lahko pa tudi sami poskusite, če že deluje. Skratka, ob vnosu kontaktne številke se vam bo davčna številka lepo posredovala preko maila in ko vas iz naše hiše kontaktirajo, pomeni, da lahko lepo nadaljujete z vnosom vloge. Za tisti čas je pa treba majčkeno postopek se ustavi, če boste prišli na ČZS, pa da ne boste v tem, saj majčkeno tudi mogoče sami veste, če ste enkrat že vlogo oddajali, vas nima kaj skrbeti, no. Tako da. Drugače pa saj pravim, ta postopek načeloma gre zelo, zelo hitro je vnešeno. Tako, ko boste poslali mail, se vam bo tudi potem kreiralo, da je zahteva za vnos upravičenca bila uspešno poslana. Tako, ko boste vnesli davčno številko, izbrali pravilen tip poslovnega partnerja, se vam bo odprla sama aplikacija. Zdaj, sama aplikacija je zgrajena tako, da imate na levi strani vnosne maske, to besedo bom danes kar velikokrat uporabila. Vnosne maske so v roza oziroma vijoličnem kvadratku, na sami drugi strani pa imate vsebino posamezne vnosne maske. Ko sem za trenutek zmotila. Povej. Nekdo klical, da ne more sploh priti v... Ja, posnetek bo na internetu. Glejte, pač ne vem, jaz imam odprto vse brez čakalnice, ampak nima vem, ne morem tega rešiti. Se pravi, da sploh ne morejo noter priti. Vem, jaz sem odprto brez čakalnice, sam nadaljujem.
Mogoče bi tam še povedala, da tale predstavitev bo tudi objavljena na naši spletni strani. Kaj pa sem videla, da je ne slikate. Bomo link poslali. Tako. Kratka, torej, če še enkrat ponovim, velikokrat bom uporabila to besedo vnosne maske, govorimo o tem roza kvadratku. V nadaljevanju same predstavitve te vnosne maske ne bojo predstavljene zgolj iz preprostega razloga, zato da bo lahko večja slika, da boste več videli, kaj sama vnosna maska zahteva od vas. Vnosne maske so vedno na levi strani aplikacije. Po aplikaciji bi kar prosila, če lahko. Tako, ja. Po aplikaciji se lepo prestavljate s klikom na posamezno vnosno masko. Te vnosne maske pa bodo prilagojene posameznim zahtevam javnega razpisa. Tisto, kar bo pač sam javni razpis zahteval od vas, to bomo tudi mi pri sami aplikaciji zahtevali od vas. Te vnosne maske zdaj so prilagojene, kot sem rekla, za sofinanciranje čebelarske opreme. Zdaj nekaj zelo splošnih informacij. Za vsak, ko boste vi prišli na neko vnosno masko, kar bo od vas zahtevali, da morate kaj vnesti, boste začeli s klikom na gumbek Uredi. Pritisnete na gumbek Uredi in odprla se vam bodo polja, katere boste lahko oziroma katere morate izpolniti. Ko polje izpolnite, pritisnete Shrani. Ko pritisnete Shrani, morate dati še Končaj urejanje in to je to. Ves čas pa imate tudi aktiven gumb Prekliči. V bistvu morate dvakrat potrditi, ne, se veste, dvakrat za ziher. Tako, in če gremo mi na prvo vnosno masko, so osnovni podatki. Zdaj, vi, ko boste kreirali novo vlogo z davčno številko, se vam bo kar nekaj polj že izpolnilo samih. To so ta polja, ki niso v kvadratku. V tem primeru, ne vem, davčna številka, ID partnerja, status upravičenca, skratka tisto, kar bomo mi na nek način zahtevali, kar bo nam pomembno za samo obravnavo vloge, bo na tej osnovni maski. Te kvadratke, ki jih imate, to pa pomeni, da morate pa vi nekaj izpolniti noter. Zdaj, polja so nekako majčkeno prilagojena, to pomeni, da se polja polnijo tekstovno ali pa numerično. Zdaj, če ne vem, tamle od vas zahtevamo telefonsko številko, ne boste mogli vi not besedila napisati, no. Ravno tako, če mail ne bo v pravi formi, ne vem, da ne boste imeli afne ali karkoli, vas bo aplikacija spet opozorila. V bistvu vas ne bo spustila dalje, no. Tako da te kvadratke lepo izpolnite. Druga varianta, ki pa je, imamo pa tule, recimo, vemo, da nam je pri sofinanciranju čebelarske opreme pomembna izobrazba, shema kakovosti ali pa ekološki čebelar. Te polja pa izpolnite s tem, spodnja slikica je majčkeno, da vam malo poveča, lepo s tole puščico in se vam odpre spustni seznam, v katerem označite da, ne, se pravi, sem aktivni koristni sheme kakovosti, da ali ne. In ko to naredite, pritisnite Shrani in Končaj urejanje. Naslednja vnosna maska, se boste prestavili, če zdaj pogledate, ne, tle še je vnosna maska iz upravičenca, smo šli na kmetijsko gospodarstvo. In tukaj imamo v bistvu povezavo z RKG-jem, registrom kmetijskih gospodarstev. Postopek na tej vnosni maski je preprost. Pritisnete na prenos podatkov iz RKG-ja, pokaže se vam tole polje, kjer piše prenos podatkov iz RKG-ja. Vnesete svojo MID številko, pritisnite potrdi in to je to, kar morate pri tej vnosni maski narediti. Izpolnila se vam bojo vsa polja, ki bodo prenešena iz RKG-ja, ne, ker mi imamo povezavo na register kmetijskih gospodarstev. V primeru, da se vam polje ne bo izpolnilo, pomeni, da vaše davčne številke ni na tem kmetijskem gospodarstvu. Teda, v tem primeru, jaz mogoče zdaj za začetek, glede na to, da je to novo za vas, novo je tudi za nas, da mogoče najprej kontaktirate nas, bomo na koncu vam tudi povedali vse kontaktne podatke, da mi prvo na roke pogledamo, kje zadeva, kje napaka tiči, pa mogoče potem vas mi preusmerimo, kam napako popraviti.
In naslednja vnosna maska so pa čebele. To pa gre zdaj, če bomo dali kar tako, ja. To pa gre zdaj nekako na povezava na centralni register čebelnjakov. Gre za nek vpogled, mi pravimo view, v centralni register čebelnjakov in tu boste vi dejansko videli vse podatke za vašo davčno številko, ki so v centralnem registru čebelnjakov. Ta vnosna maska je izdelana iz dveh elementov, iz čebelnjakov in podatki o čebelnjakov. Zdaj na vrhu imate registrske številke posameznih čebelnjakov. Ko vi kliknete na posamezno, samo postavite se gor na to vrstico, vam bo v spodi pri elementu podatki o čebelnjaku, se vam bodo v bistvu izpisali vsi zgodovinski podatki tega čebelnjaka. Se pravi, vse, kar ste vi poročali na stanje na dan in vašo datum, za kater datum ste poročali za stanje na dan in število čebeljih družin. Zdaj, če pogledamo recimo ta dotičen primer, je imel 31.10.2020, je za ta datum priglasil 23.11. 5 čebeljih družin. V zgornjem vidimo, da imate v bistvu za ta registrsko številko čebelnjaka opisan datum vpisa in veljavnost do. Veljavnost do se zapolni v primeru, da ste čebelnjak ukinili. Če je čebelnjak še odprt, je polje prazno. Zdaj naslednja stvar je, ali čebelnjak upoštevamo. Tukaj je pa zdaj, čebelnjak se bo upošteval v primeru, da ste ga imeli če smo zdaj v letošnjem letu, da ste ga imeli na 31.10.2022, na kater dan se gleda stanje čebeljih družin, čebelnjak aktiven. Vkolikor ste ga zaprli pred tem datumom, čebelnjak seveda na ta dan ne bo aktiven in se število čebeljih družin ne bo upoštevalo. Vkolikor ste ga zaprli pod tem datumom, se pa število čebeljih družin upošteva. Zdaj, ali je bilo poročanje pravočasno, ta stvar vam je poznana. V bistvu vam bo aplikacija sama povedala, če gledamo zdaj damo enega nazaj, prosim. Tako, ja. Imate, ali je poročanje pravočasno. Vkolikor je indikator ne, pomeni, da poročanje ni bilo pravočasno, vkolikor je indikator da, je poročanje pravočasno. Zdaj veste, da vas pravilnik o označevanju čebelnjakov in stojišč v 10. členu vam pač narekuje, da morate za vse čebelnjake poročati do 1.12., za 15.4. in 31. oktober. Dober dan. Zdaj, vkolikor ste poročali za vse čebelnjake, boste imeli pri vseh ali čebelnjak upoštevamo indikator da, in se poslovno pravilo ne bo prožilo, se pravi, imate v bistvu ta pogoj izpolnjen. Vkolikor boste za en čebelnjak imeli označeno, da niste poročali pravočasno, bo indikator ne in vas v bistvu aplikacija ne bo spustila naprej za oddajo vloge. To seveda se bo upoštevalo le pri teh aktivnih čebelnjakih, pri teh, za katere smo prej ugotovili, ali ga upoštevamo ali ne. Se pravi, tiste, ki ste imeli na 31.10. lansko leto čebelnjak aktiven. Število čebeljih družin se upošteva za, kot smo prej rekli, katerega ste imeli upisanega na dan 31.10. v leto pred oddajo vloge. Tule je pa še potem, če še pogledate pa tale en kvadratek, najstarejši datum vpisa. Tukaj pa v bistvu aplikacija, sam centralni register čebelnjakov, pogleda, kateri je bil tisti čebelnjak oziroma kateri je tisti datum, ki ste imeli vi prvič čebelnjak vpisan, ne? In potem izpolnjujete ta pogoj 3 leta aktivnega čebeljarjenja. Prosim? Če je bilo vmes prekinjeno. Zdaj, če ste vi čist nehali s čebelarjenjem, v bistvu je tako, zdaj, če je bil čebelnjak tisti prekinjen, ni problem, ne, sam pač aktivni pa zadnje 3 leta morate biti, no. To je zdaj na samem primeru, no, ko ga vidimo, je to mogoče potem lažje, ja. Tako da, zdaj ta sklop čebele smo predelali, v bistvu pri tem sklopu vi nimate ničesar za narediti, sam nek pregled imate, za stanje, v bistvu je tudi fajn za vas, ker boste tudi za pretekla leta videli, kako je bilo stanje. Kar se pa samega dela tiče za vnos vloge, pa na tem mestu nimate v bistvu nobenih nalog, no, sam nek view je. Tako, zdaj bi pa prosila, če gremo na en slajd naprej. Mogoče bi sam tudi še dodala, ne.
da če pa se vam bo zdelo, da stanje ni pravo, pa dajte poklicati nas, pa bomo najprej pogledali, preverili z direktnim pogledom v centralni register čebelnjakov, pol pa, če bomo res videli, da nekaj ni v redu, boste kontaktirali ministrstvo, pa da se uredi zadeva. Na upravo, Na upravo, ja. Imamo čebelar, en čebelnjak, tako je potem prijavil drugi čebelnjak čez par let, pa ga objavil, in v bistvu za noben čebelnjak ne bomo 3 leta, ki se šteje, koliko časa je čebelar aktiven, koliko časa je čebeljak. Koliko časa je čebelar aktiven? Se pravi, tukaj vam v bistvu izpiše prvi datum vpisa. A ne, in tudi, če imamo midva zdaj, ne vem, eno registrsko številko čebeljaka, ne vem, iz 2004, pa ste ga 2010 zaprli, pa v bistvu ste vi ves čas aktiven, pa se ne vem, potem 2014 enega odprli, a ne. Pač en more biti odprt leta, no, tako vam bom rekla, no. Na isto davčno številko, ker na eni KMG-MID-u je lahko več čebeljakov, oziroma več čebelarjev. Lahko spreminjamo KMG številko. Da je res na njegovo davčno. Na njegovo davčno je, ker na enem kmetijskem gospodarstvu je lahko več čebelarjev. A sem vam zdaj odgovorila? V bistvu, prvo aktiven čebeljak, ki ste ga imeli, se v tem datumu vpisa upošteva, no. In tako kot je Tanja rekla, dajmo na tem mestu, saj napak ne pričakujemo, no, mi smo stvari testirali, lepo deluje, ampak dajmo zaenkrat, no, če se s kakršnikolim stanjem ne boste strinjali, dajte ta prvo nas poklicati, pa bomo mi pogledali v sam centralni register čebeljakov, pa bomo rekli, lejte, tam je tudi tako stanje, kot je v aplikaciji, obrnite se na upravo, a ne. Povejte. Stanje se gleda, mi vam bomo sešteli število čebeljih družin, ki ste jih imeli na dan 31.10.2022, zdaj v tem primeru v letošnjem letu. Tako nam tudi uredba narekuje. V letu pred oddajo vloge. 31.10. Sredstev, šteje potem samo glede. Na lansko leto se šteje, koliko sem imel klient, in za leto se prešteje, kaj se tu. Ja. Ne, saj tako nam tudi sama uredba narekuje. Mi vam bomo šteli, če ste vi imeli seštevek čebeljih družin na dan 31.10.2022. Če ste ga imeli 9, pa zdaj niste ekološki čebelar, boste na tem pogoju ne boste prišli skozi. Večno, nas je 9, nekaj 10, pa letos, ne vem, ker so 10. Ja. Če ste ga pred 1. ne boste mogli letos, ja. To nam sama uredba narekuje. Gospod Zgonec, videla ste roke dvignili, boste kaj dodali tu. Prvega postavno in podatki, ki so 15. oktobra, veljajo za to v obdobju. V tem obdobju ste vi poklici. Če boste prepokovali od 1. avgusta letos naprej, se vršteje pa za naslednjo programsko obdobje in takrat boste morali imeti najmanj 10 To pomeni to, kar ste zdaj kupili do 10 panjev, se vam oziroma 9 panjev ni upravičen strošek, ker pač je vstopni prag 10. Če ste pa ekološki čebelari, je vstopni prag 5 panjev. Zdaj pa, če se prestavimo na naslednjo vnosno masko, to so stroške naložbe. Tukaj boste pa, ne še, gremo še enega nazaj. Tukaj boste pa mogli majčkeno več pisati. Tukaj pa gre zdaj v bistvu za prilogo 4, ki ste prej pisali na roke. Gre dejansko za sam, kjer nas bo zanimalo podatki o samem računu in o samem strošku izračuna. Zdaj ta vnosna maska stroške naložbe je zgrajena iz 4 elementov. Prvi element je celotna vrednost projekta in seštevki stroškov. Na tem mestu ne izpolnjujete ničesar. Tukaj se vam bo potem, ko boste vi same stroške vpisali, se vam bo tukaj gor avtomatsko zadeve se vam bodo same seštevale. Naslednji sklop so predloženi računi.
priloge predloženih računov in pa upravičeni stroški. Zdaj v nadaljevanju vam bom predstavila vse te 4 elemente, no, ki so znotraj teh stroškov naložbe, te vnosne maske. Prva so predloženi računi, bova šla kar naprej. Tako. Tukaj bo zdaj zanimali podatki o samem računu. Najprej boste vi prepisali vse podatke, te osnovne podatke, ki so iz računa. To so država izdajatelja računa, davčna številka izdajatelja, naziv izdajatelja, valuta, v katerem je račun izstavljen, številko računa, datum računa, znesek brez DDV-ja in znesek z DDV-jem. Tukaj v primeru, da je pač izdajatelj računa ni zavezanec z DDV, sta te dve številke enake. Potem imamo datum plačila in znesek plačila. Zdaj to je tako kot pri osnovnih podatkih, polja se izpolnijo numerično, se pravi, ali so številke, ali je samo besedilo. So pa tukaj nastavljene blokade, da znotraj tega upravičenega obdobja. Zdaj, če bomo mi vlagali vloge letos, če boste vi hoteli vnesti račun, ki je bil izdan lani oktobra, ga pač ne boste mogli, ker vemo, da gre aplikativno, gre od 1.1. naprej. In aplikacija vas bo sama, prosim? Letošnja, mi smo začeli skupno kmetijsko politiko s 1.1.2023 in letošnjo programsko obdobje. Tako. Tiste račune, ki jih imate, boste gospod Zgon zdaj dobi. Gospod Zgon, mikrofon je tukaj, če stopite, prosim. Pridite k nam. Tale modra. Tale bo. Strateški načrt je začel veljati za 1. januarjem. To pomeni vse, kar se za naprej pogovarjamo, je od 1. januarja naprej. Ker čebelarsko leto traja do konec julija, imamo letos samo 7 mesecev za vse te ukrepe. To, kar je bilo pa lani za obdobje od 1. avgusta do 31.12., smo pa za strateškim načrtom podaljšali 3 ukrepe, to so investicije oziroma nabava čebelarske opreme, vzdrževanje čebelnjakov in pa zdravila, in to bodo razpisi zdaj v kratkem, ko bo popravek uredbe sprejet, in te bodo narejeni klasično po starih pogojih. Vse tako, kot je bilo prej, ostane isto za te 3 razpise. Vse ostalo, kar bomo pa danes povedal, bo pa na ta način na novo od 1. januarja naprej. In velja predvidoma do 31.7.27, če ne bo takrat kakšno podaljšanje, kar upamo, da bo. Ampak dajte pustiti punce, da do konca povejo. No, tako kot sem rekla, če boste vi dali datum plačila računa ali pa datum računa izven tega upravičenega obdobja, vas aplikacija ne bo spustila naprej. Ravno tako, če boste vi danes odlagali vlogo, se pravi 27.3., pa boste zdaj vnesli, da je bil datum računa izdan, ne vem, 4.4., vas pač aplikacija tudi ne bo spustila, ker pač ni logično, ne. Tako da ja, na tem mestu, se pravi, vsi prepišete vse podatke iz računa. V nadaljevanju pa bomo tukaj želimo imeti, oziroma aplikacija bo od vas želela skene potrdila o plačilu in same račune. Mi bomo imeli zdaj na 2 mestih bojo priloge. Eno bojo priloge samih računov, to bojo tule znotraj tele vnosne maske stroški naložbe. Eno bo pa potem boste videli na koncu, ko boste pa prilagali potrdila o izobraževanju in podobne zadeve. Zdaj na tem mestu boste priložili potrdile o računu, o plačilu računa in sam računa, na ime vlagatelja, to vse ostaja isto. Tukaj prilogo dodate zelo preprosto, imate dodaj prilogo, ko stojite na tej vrstici tega računa, dodaj prilogo, kliknete na izberi, v računalniku pa v standardnem postopku poiščete, kje je zadeva shranjena, pritisnete na
kjer ste pač v računalniku jo najdeli, se vam bo lepo prekopirala noter, pritisnete potrdi in zadeva je noter. Zdaj, če imate vi to dva ločena dokumenta, se pravi, en sken je račun, ta drug sken je potrdilo o plačilu računa, priložite oba dva. Ni omejeno, koliko prilog, prosim? Račun, seveda, ja, tudi blagajniški, ja, tako, ja, tudi. V tem primeru ravno tako pa carinska dokumentacija je tudi na tem mestu, vkolikor gre za račun izdan v tretjih državah. Ja, kaj sem dal? Še navezan, drugi račun predstavljal. Mi stavimo korak prej, tak DDV ali ne? Zdaj, če je račun, če imate vi na računu postavko račun z DDV-jem, mislim, potem je brez, potem upišete enako. Znesek DDV, v bistvu vi morate vse polje izpolniti, enako ga boste izpolnili. Znesek z DDV in znesek brez DDV boste vi v vašem primeru bo enak. Če idemo korak nazaj. Ja. Imate znesek brez DDV-ja pa znesek z DDV-jem. Znesek brez DDV-ja. Ja. Znesek DDV-ja ni izražen, tak je recimo iz Hrvaške, iz Srbije in bilo takje. Ja. DDV-ja ni, to je to samo obdavčitve. In nema zneska DDV-ja. Ali ne kažete svoj spolstiča naprej? Ja, isto številko pišete. Ni DDV-ja. Ja, ste pravim, vi imate, ne vem, vi ste dali za eno stvar 1000 evrov. To je isto, kot če bi bili pri nas, pa zavezanec ne bi bil zavezanec z DDV-jem. Samo ponovite številko. Reda? Številka ostane ista. To se pravi, prilogo smo priložili smo potrdili račun, kopijo računa in potrdilo o plačilu računa in morebitne carinske dokumentacije. Potem pa imamo znotraj upravičenih stroškov še, upravičenih računov še sklop upravičeni stroški. Tukaj nas pa zdaj zanimajo podatki o samem strošku. Najprej imate predložene račune. Tukaj s pomočjo te puščice, ki jo vidite, tukaj boste imeli zdaj v bistvu ves nabor računov, ki ste jih vi prej vnesli gor pred samih računov. Lepo s to puščico izberete, kateri račun je. Izpisal se vam bo izdajatelj računa in številka računa, ki ste jo prej gor vnesli. Jo izberete in naslednja stopnja je šifra in naziv stroška. Zdaj na tem mestu ne omenim, da so zadeve, ker sklep vlade za to programsko obdobje še ni bil sprejet, tako da zdaj v same številke in te stvari se ne spuščati, ker je vse prilagojeno sami predstavitvi. Mislim celo, da so zneski iz prejšnjega sklepa, ampak saj sama cena zdaj v tem primeru niti ni toliko bitna. Skratka, vi izberete šifro in naziv stroška, ko boste pritisnili na to puščico, ki je na strani, se vam bo v bistvu preko padajočega menija boste imeli cel katalog stroškov. Zdaj katalog stroškov bo šifriran, ponovno boste lahko iskali lažje preko šifer, tudi v samem katalogu bojo šifre navedene, lahko pa na daljši način pač scrollate in poiščete strošek iz samega kataloga stroškov. V nadaljevanju vnesete količino, koliko tega stroška ste imeli. Polja ponovno vidite, da se vam nekatera izpolnijo sama, glede na to, kar smo mi nastavili, se pravi, enota v tem primeru je kos. Potem pa imamo korak 4. V bistvu podatke vnašate tako, iz leve proti desni. Ko končate z desno, greste lepo naprej, tak kača. V šterki imate skupni znesek stroška v valuti iz računa. Na tem mestu vpišete znesek stroška iz računa. Se pravi, samo tega stroška, kakšen znesek je bil na računu. Valuta se vam bo samodejno izpolnila glede na to, katero valuto ste prej pri samih računih vnesli. In v primeru, da ste tukaj zdaj imeli drugo valuto ali pa pač tudi, če ostane evro, bo številka ista, vkolikor ste imeli drugo valuto, se vam bo v tem mestu skupni znesek stroška v evrih preračunalo samo. Se pravi, nas Evropska uredba zavezuje, da vedno gledamo tečaj ECB na prvi delovni dan v novem letu, se pravi zdaj v tem primeru 3.1. Tako, se ne bi ponedeljek. In vam v bistvu aplikacija že sama izračuna vrednost tega stroška v evre, kolikor je bil v drugi valuti.
Vrednost DDV-ja, vkolikor je račun izdan v evrih, jo samo prepišete iz točke 4, vkolikor je bil izdan v drugi valuti, prepišete polje skupni znesek stroška v evrih, tega, ki se vam je preračunal sam. Preko pustnega seznama ponovno izberete DDV, v kateri valuti je, kakšna stopnja DDV-ja je bila na računu. Izračunala se bo vrednost DDV-jem, izpolnila se bo maksimalna priznana vrednost, ta maksimalna priznana vrednost se bo izpolnila glede na vrednost, ki je v sklepu stroškov. Se pravi, zdaj, če smo mi dali če je v katalogu stroškov za ta AŽ nakladni pan cena 110 evrov, kot vidimo tamle pri cena enote, kupili smo jih 10, se pravi 1100 je v bistvu vaša maksimalna priznana vrednost. Upravičena vrednost je pa 1000 evrov, ker ste pač dali manj za njega, te stvari so vam poznane, to ostaja isto. Delež podpore se vam preračuna avtomatsko glede na pogoj, ki ga izpolnjujete, poznate jih iz uredbe, mogoče bo tudi potem gospod Zgonec v nadaljevanju razložil. Zdaj, prej smo imeli 151 čebeljih družin, če ste bili mogoče pozorni, in je avtomatsko delež podpore 80%, se pravi 80% od 1000 evrov je vaša zaprošena vrednost 800 evrov. Zdaj, tule je pa ena stvar, ki se jo pač je potrebno zapolniti pri vseh razpisih oziroma vlogah, ki boste oddajali, boste pri teh stroških imeli tale kvadratek zaporedno številka zahtevka. Ko sem prej omenila, pri nas bo tole aplikacijo kar velik del hiše uporabljal in smo se vsi mogli malo prilagoditi. In ta kvadratek je pač treba izpolniti številko 1. Ne rabite nič razmišljati, vedno je potrebno vnesti številko 1. Ne moramo biti brez njega, ker to na sam izračun majčkeno vpliva. Vi samo, ko vidite zaporedno številko zahtevkov, pišete 1. Jaz vam ne bi zdaj razlagala, zakaj je to potrebno, ker za vas to niti ni bitno. Skratka, ko pridete do zaporedne številke zahtevka, pišete številko 1. Ta sklop stroški naložbe smo predelali, ostane nam le še en preprosti, izjave in priloge. Zdaj, najprej, seveda strinjati se morate z vsemi izjavami, če želite kandidirati na razpisu. Ta del zelo preprosto izpolnite, kliknete na uredi, odprla se vam bodo polja in potem tam na spustnem seznamu vse poklikate na da. Mislim, da so tudi že avtomatsko nastavljene na da. Pritisnite shrani in svojo voljo potrdite še s končaj urejanjem. Potem imamo pa drug sklop, so pa priloge. Tukaj smo pa zdaj pri tem, kar sem prej rekla, same pogoje, da ustrezate razpisu, se pravi dokazilo o API tehničnih ukrepih, o usposabljanju, HACCP usposabljanje, zdravstveno varstvo, izobraževanje, boste pa prilepili na tem mestu. Ravno tako odločbe oziroma potrdilo, da ste invalid morda prve ali druge kategorije, da ste koristnik sheme kakovosti, vse te stvari boste prilepili pa na tem mestu k prilogam. In ponovno na bistvo enak način, ko smo prej prilepili račune. Se pravi, dodaj priponko, izberi, poiščete, kje je račun, kje je posamezno potrdilo shranjeno, je pa treba za vsako posebej. Se vidite, imate tudi več vrstic, postavite se na vrstico in tisto, kar vrstica od vas zahteva, v bistvu dodate. V bistvu, tudi zdaj smo jih, če imate vi potrdilo, mi tudi določen procent samih potrdil potem še direktno na sami Čebelarski zvezi preverimo. Tako da, če je kako potrdilo, kako bolj, ne vem, da vidimo, da je pa res odstopanje zelo veliko, smo mi tudi samo Čebelarsko zvezo v kontaktu in jih tudi na ta način preverimo. Govorila digitalizacije. Tako. Čebelarski zvezi imamo in konkretno se hvala za podatke, ki pojebi dražnih predavanju. Veterinari imajo tudi podatke v dražnih predavanju. Gledajte, rekli ste, ključ je davčna številka. Tudi imamo, pa nekako smiselno zadevo je to, da se vklopi v ta program. Zdaj pač na tem mestu jaz nisem glih primerna, da bomo o teh stvarih govorila, kaj se bomo povezvala. Ne mislim, da so to druge inštance, ki bi se s tem povezale.
Zaenkrat je pač zadeva tako, vse tudi v nadaljevanju je planirano, tudi samo shema kakovosti ne bo potrebno več prilagati, ampak pač v tem trenutku jo je še treba. Ja, mogoče bi povedala jaz na tem mestu, ne. To je prvo leto, ne. Aplikacija je za prvo leto tako pripravljena. Bomo še nadgrajevali aplikacijo, ne, ampak to je prva zadeva. Vsi predlogi so pa dobrodošli. Predloge smo zdaj tudi predlogi, pa še nekaj takih čisto osnovnih, praktičnih stvari. Na vsaki vnosni maski boste vi v bistvu imeli na vrh takole narejeno predogled, preveri stran, preveri vlogo. Vi lahko vsako vnosno masko preverite, preden se premaknete na naslednjo, če je pravilno izpolnjena. To naredite s klikom na gumbek preveri stran. Vkolikor ni proženih nobenih poslovnih pravil, boste imeli takle kvadratek, da na vlogi niso prožena poslovna pravila ali blokade in boste vlogo lahko oddali. Potem imam pa še tudi na strani en primer, ko pa se recimo proži blokada in tlele je primer recimo, da na dan 31.10. v leto pred oddajo vloge imate manj kot 5 čebeljih družin. Zdaj aplikacija je nastavljena, tule vas bo opozorila na 5 čebeljih družin, ne, ker ekološki čebelarji imajo 5 čebeljih družin, mislim, da ekološke, ja. In je pač nastavljeno, potem tudi preveriti, če niste ekološki, da jih imate 10, no, ampak aplikacija na tem mestu nastavljena na 5, ker drugače nam ni uspelo noter spraviti zadeve, ali pa, da recimo v centralni register čebelnjakov niste pisani najmanj 3 leta pred objavo javnega razpisa za dodelitev sredstev. S certifikatom. Vkolikor boste vi dali, da ste ekološki čebelar, da boste gor označili na osnovnih podatkih, da ste ekološki čebelar, vas bo spodaj tudi zahtevalo, mislim, da bo zahtevalo prilogo, drugače pa mi tudi preverimo preko na samem ministrstvu. Imaš tudi v preusmeritvi certifikat, ki je preusmeritev 1, preusmeritev 2, pa ekološki čebelarji. In ko se tu preusmeritvi, pa te dobiš certifikat, ki je v iskalnem certifikatu. Tako. Tako je, da te dobiš. Da to, greva naprej. Ko je vse pravilno izpolnjeno, pridemo do same oddaje vloge. Zdaj na vrhu boste imeli, ko boste imeli vse vnosne maske pravilno izpolnjene, ko se ne bojo prožile več blokade, se vam bo aktiviral gumbek oddaj, oziroma najprej bo gumbek še zaključi, se opravičujem, majčkeno sem preskočila. Takole, ja. Se pravi, če vloga pravilno izpolnjena, se prikaže okec z napisom, da vloge v tem statusu ni dovoljeno spreminjati, ko boste vi dali gumbek zaključi. Ko boste dali zaključek, se vam bojo vsi gumbi shrani in prekliči zamrznili, ne boste mogli več na vlogi stvari popravljati in boste pritisnili gumbek oddaj. V novem oknu se vam bo odprla forma za podpis in oddajanje dokumentov. Odpre se vam pogovorno okno za podpis dokumenta, kjer izberete tole kvalificirano potrdilo. Potrdite polja, načeloma bodo vsa polja že izpolnjena, to je zdaj majčkeno prilagojeno glede na to, katero digitalno potrdilo imate. Polja bodo izpolnjena, vi boste mogli načeloma jih le potrditi, pa vnesti tisto geslo, ki ste si ga izbrali za predno zadevo podpišete. Vloga bo dobila status oddana, gumb oddaj se bo onemogočil in postopek oddaje bo s tem zaključen. Odprl se vam bo polje predogled, s klikom na ta gumb se vam bo vloga kreirala v PDF, kjer jo boste lahko natisnili. Zdaj, tole po grobem iz naše strani bi bilo vse. Zdaj, za vsa vprašanja vam bomo dosegljivi ves čas uradnih ur na telefonski številki poznani 01 580 720 ali tudi na poznanem našem elektronskem in na naslovu cep-ukrepi.aktrp@gov.si. Tako kot sem vam rekla, aplikacija je preprosta, majčkeno več bo mogoče zaklikati, verjamem, da na začetku bo veliko vprašanj,
Tudi iz naše strani, konec koncev pri razvajalcu jih je bilo, ampak je glih tako šlo. Če bomo nekaj složno z roko v roki, jaz verjamem, da nam bo tole, boste slej ko prej videli, da bo mogoče leto še ne, ker bo za vse novo, ampak naslednje leto pa verjemite, da bo zadeva veliko bolj preprosta, no. Mislim preprosta, bolj nam bo zlezla pod samo kožo. Prosim, povejte. In se nekaj zahvalno s presentacijo, smo ste dobro pripravljeni po prezentaciji, sem pa po eni strani razočaran, ker sem pričakoval mokro vaj. Znate, mokro vaj? Vem. Da bi nekdo na licu mesta vnesli enega dolarja in bi šli po 15 čez. Zato vam predlagam, dajte na pamet mokro vajo, pa je prej pozumati posnet, pa objaviti, da je še kako najbolj enostavno. Če smem vas kar prekiniti na tem mestu, plan absolutno je tak. Vi preden se bo samo oddajanje vlog začelo, bomo mi pripravili spletni seminar, kjer boste v bistvu dejansko gledali sam posnetek ekrana, kjer bomo mi vse opisovali, zraven razlagali, prav tako bojo pa sledila tudi pisna navodila. Pred samo objavo, to sem zdaj želela ravno na tem mestu povedati. Saj v bistvu Absolutno, jaz verjamem, da vam je zdaj tudi verjetno imate polno enih vprašanj, mogoče se vam zadeve zdijo majčkeno nepregledne, ker je bilo takole narejeno, ampak za začetek je pač bila sama, rekli smo, da tudi na nek način neke osnovne podatke, se sami vidite, v bistvu sploh od vas ne zahtevamo nekih zelo groznih podatkov, same neke preproste znane. Ja, se gospod, bomo mi to pripravili, je v planu. Ob objavi razpisov je v planu. Jaz se vam zahvaljujem, imam pa dva vprašanja, namreč pri izjavah, ki ste kazali, ne? Ja. Zdaj, če je to pooblaščenec dela, ne? Ja. Za vlagatelja, ne? Potem, kdo v bistvu izjavlja da. Se pravi, vlagatelj ali pooblaščenec? Vlagatelj. Vlagatelj. Ker vi vlagate za vlagatelja. Dobro, v redu. Ja, ravno zaradi teh odgovornosti, ne, ker vem, da so se tudi moji svetovalci, ki bojo se soočali z temi vprašanji, pa raje vprašam. Potem me zanima, takole bom rekla, vidim en problemček, namreč ta tehnična pomoč je po principu, kdo prvi pride, prvi melje. In zdaj, če vi nimate vlagatelja po davčni številki že noter, ne, ja, bo prišli do tistega, da moramo mi telefonsko številko dati, potem pa v nekem roku, a ne, vi pokličete ali sporočite v glavnem nazaj, ne, da je pa ta vlagatelj zdaj noter v sistemu, ne. In mene bega tisto, ne, kolikšen je zdaj tisti rok, ne, ko vi date povratno informacijo. Govorim sistem, kdor prvi pride, prvi melje, poznamo, ne? Ja, poznamo. Zdaj, mogoče bi vam tako rekla, ne, zdaj v zadnjih nekaj letih, ne, nismo imeli problemov s tem, ne. Sredstva je bilo dovolj, niti niso bila vsa porabljena, tako da tudi niti v prvi minuti, ne, se ni porabljena, ne, sredstva, tako kot je bilo, ne vem, 5 let nazaj, se mi zdi, ne, ko smo imeli žreb. Tako da te bojazni mi ne vidimo, ne. Kar se pa tiče glede tega, da vlagatelj ni v sistemu, pa mogoče predlagam, da prej preverimo, a ne. Na agencijo pošljete davčne številke, pa pogledamo, če so v centralnem registru strank. In če mi namerava dejansko kandidirati, lahko že prej se ta postopek spelje. Je to smiselno informacijo dati javnosti? Da zadnje čase smo imeli kar precej podpora, ne, razne podporne v čebelarstvu in je že zelo veliko čebelarjev opisanih v centralni registr strank, tako da zelo malo je takih, ki jih ne bi bilo noter v sistemu. Lahko pa preverimo, ne. To so vsi tisti de minimis, vse, kar izplačila so bila zdaj letale državne pomoči, to je že vse noter. Tudi če je kdorkoli v sami...
sektorju za razvoj podeželja ali kjerkoli druge, kadar je imel kakršnokoli izplačilo ali kakršnokoli tudi morda zavrnilno vlogo za agencijo, je že v našem centralnem registru. Tako da načeloma zdaj še več. Več. Izvolite. Mi moramo pač, pri nas mora biti razvidno, da ste vi plačali. Zdaj, če bomo mi dobili, da je bilo plačilo plačano po predračunu, pomeni, da ste ga vi naročili da ste vi plačali preko spletne banke načeloma, ne? In mene bo potem zanimalo samo potrdilo o izplačilu iz spletne banke. Zdaj sam predračun, če bo znesek na potrdilo o plačilu isti kot na računu, jaz predračuna tako ne potrebujem. Drugo vprašanje je, če bi prejšnjem domju, pa to pomeni, da imaš na firmu. Tako. To boste dva razpisa. Tako. Če je ena vloga za en predmet. Dva razpisa, gospod, jaz sem vas razumela. Dvakrat boste kandidirali. Zdaj, če še kako, jaz bi tako rekla, no, če še kako vprašanje, kar se same aplikacije tiče, ga mogoče na nas naslovite, ker samo vsebino potem gospod iz ministrstva povedano. Še nas mi da ta interna številka in na to bila čisto vse, če je lahko. V bistvu za vse. Ja. Pa še zanima me, zdaj, a tam pri kmetijskih gospodarstvih, ne? Ja. Tisto je v bistvu isto ta pogoj, že vključuje ta pogoj, da je možno, da čebelar ni enako nosilcu, ne? To se pravi, da ne bo napake zaradi tega, ker pač čebelar ni nosilec kmetijskega gospodarstva. Čebelar mora biti samo član kmetijskega gospodarstva, ne rabi biti nosilec. Ja, tako, ne rabi biti nosilec. Tamle mi je še gospod povedal. Lepo pozdravljeni, še samo vprašanje. Imamo na računu plačati trgovino, na računu piše plačna trgovina. To je pravilno. Kako ste vi, povem jaz? Če bo pisal plačano z gotovino, je dovolj. Blagajniški prejemek, če vam ga bojo izdali, ga priložite zraven. Da je plačano z gotovino. Na računu mora biti pa vaše ime pa prejemek. Pa tudi tako, pa tudi, mislim. Podavčič. Ja, pa davč. To se razmatra, da se bo spremenili. Od 1.8. pa do 31.12.2022, ne? 31.7. Ja, 1.8. je že drugo, tako. To je 31, ja. Potrdilo o plačilu? Ja. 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 Ne, dosti je izpisek, ampak mora biti na ime pa prejemek vlagatelja. Prosim. Zdaj bi pa pol, če ni več vprašanj, vsebini predala besedo. Rekli ste, da boste imeli spletni seminar. Ja. Kaj to planirate? Pa to bomo takrat naredili, ko bo objavljeni razlog. Jaz kar naprej. Tako, Prosim. Malo povedno, da se delamo pravstvo. ko bo razpis objavljen, še zdaj 3 tedne časa. Preden se bojo začele dodane. Da bo tako vse. Če sem tole, ko bomo se odločili, da dajo vloge za pravičenca, pač oblastilom, na koncu potem samo naš podpis. Njegovega podpisa potem tukaj nikjer ni. Zdaj, ko vi boste imeli presek pooblastila, ko ga boste vi pisali, pa še benarki nas povzlaščali. To pooblastilo imate presek.
v aplikaciji pa koncu tako. potem znači, svoj pač. Na koncu pa ni svoj. Ali aplikacija omogoča, da prej jaz sem mogel spisal. Ne. In kaj je datum podaje vode, ko je datum podaje na portfel, dodajme, če bo več vlagatelj, ki je s tem prej. Datum oddaje se vam pogledala. Datum oddaje, ko boste vi dali oddaj. In tudi, če boste vlogo vnesli, vi boste vlogo vnesli, morate dati zaključi in ko boste dali, ko bo vloga v statusu zaključen, še ne bo oddana. Vi jo morate oddati, na tem mestu, pri tem postopku boste pa vi vlogo podpisali. In vloga bo dobila status oddana. Tudi se vam bo pokazala takle gor oddana in to, tako, ta datum, ja. Takrat se šteje. Tako. Delac, vse poštivati, poleg prodavatelj, še polagente. Lahko tudi jaz, samo tako sem rekla, zdaj zadnjih par let ni bilo problema glede tega. Se pravi, bo aplikacija prej odprta. Ne, aplikacija je odprta takrat, ko smo v razpisu vpisali, če se odpre. Ne moreš prej napisati. Ja, predlagam, da gremo naprej, ker zadevo snemamo. Lep pozdrav, se opravičujem za malo poznejši prihod, bile so še druge obveznosti, ampak zdaj smo tukaj. Tisti, ki ste bili v Celju, ste to že videli, slišali, zadeva bo zelo podobna, malo hitrejša mogoče. Drugače pa verjetno več časa za vprašanja. S tem se bomo pogovarjali finančni okvir, kakšne so ključne ugotovitve in pa vsebina samih sektorskih intervencij, ki vas zdaj zanima. Veste, da naš strateški načrt govori o trajnostni predelavi hrane na celotnem področju države in na povečanju samooskrbe. In pomembna so vsa območja, vsi sektorji, vsa kmetijska gospodarstva, ne glede na velikost, usmeritev pa tržno usmerjenost. Želimo izpolniti 3 splošne cilje oziroma 9 specifičnih. Splošni cilj je pameten, konkurenčen kmetijski sektor, ki izpolnjuje zagotoviti poštene dohodke, povečati konkurenčnost in pa uravnotežiti razmerja med udeleženci v verigi. Drugo, splošen sektor je varstvo okolja, vključno z biotsko raznovrstnostjo, kjer govorimo o podnebnih spremembah, o skrbi za okolje in pa o ohranitvi krajine in pa biotske raznovrstnosti. In tretji splošni cilj pa je krepitev socialno-ekonomskega tkiva podeželja, ki jih imamo več. To pomeni podpirati generacijsko pomladitev, podpirati dinamična podeželska področja in pa zaščititi kakovost hrane in pa samega zdravja. To v bistvu je vse vpleteno v naš strateški načrt. Ki bomo imeli, bodo morale še vedno slediti vsem tem 9 specifičnim ciljem. Finančni okvir, o čem se pogovarjamo, imamo prvi steber in drugi steber. V prvem stebru, kjer smo mi, je 683 milijonov za obdobje 5 let, od tega je za čebelarski sektor namenjeno posebej 6 milijonov pa pol skoraj, oziroma 6 milijonov 494 tisoč 500. Od tega je polovico slovenskega denarja, polovico pa je denarja, ki ga prispeva Evropska unija, ki ga pa delno tudi Slovenija preko svojih odstopov pravic različnih carin in podobnega na nek način tudi vlaga v to. In pa potem imamo drugi steber, kjer lahko čebelari tudi kandidirajo ne za osnovno proizvodnjo, ampak za predelavo. Tako da, če bi kdo je dovolj velik, potem šel na drugi steber. Ključne ugotovitve, ki smo jih imeli za ta program,
10 letih se je povečalo število čebelarjev in število čebeljih družin. Zaznana je gostota, malo večja. Potrebno je zmanjšati izgube čebeljih družin zaradi bolezni. Potrebno je čim bolj izkoristiti čebelje paše, izboljšati ekonomsko uspešnost in dohodkovno učinkovitost. Skratka, vse te stvari, o katerih govorimo verjetno že dlje časa, še vedno so kot naš cilj, ki ga je treba pač izpolniti. Med drugim pa tudi potem nova delovna mesta in pa spodbujanje investicij in promocije. Če gremo na same intervencije, kdo so upravičenci, imamo 6 intervencij, ki so razdeljene na 21 podintervencij. Te podintervencije so pa potem razdeljene na javna naročila in pa na javne razpise. Upravičenci so zdaj pri javnih naročilih tisti, ki so kot izbrani izvajalec javnega naročila, objavljanje javno naročilo, prijavi se pač ena oseba. In pa pri razpisih pa imamo fizične ali pravne osebe, ki se pač prijavijo na razpise. Kaj je podprto, odvisno od podintervencije, to se pač nekje pač dejansko nastali stroški, upravičeni stroški, ki so nastali posameznemu upravičencu, pavšalni znesek, kjer pač rečemo toliko, ali pa nek strošek na enoto. Kakšne so stopnje podpore? Za razliko od prejšnjega je zdaj v bistvu začetna vstopna 60% podpora brez DDV, maksimalna pa je potem tudi do 100% brez DDV. Po izvoru smo pa rekli 50-50. Finančno je namenjeno za prvo intervencijo, to je prenos znanja, ki so v bistvu usposabljanje v čebelarstvu, izobraževanje in pa vzdrževanje čebelnjakov, namenjeno 707 tisoč skoraj evrov denarja za obdobje 5 let. To bo v bistvu tisti, ki se bodo na to prijavili, to pomeni pri usposabljanju in izobraževanju je to javno naročilo, pri vzdrževanju pa tisti, ki že imate čebeljake, da bodo pač vzdrževani. Kaj je za vas tisto bolj pomembno? To je druga intervencija, podpora čebelarjem in čebelarskim društvom, kjer je namenjeno 1 852 000 za to obdobje. To pa je sofinanciranje nakupa čebelarske opreme, sofinanciranje obnove tipičnih čebelnjakov, 5 na leto v višini okrog 5000 evrov na posamezen čebeljak, sofinanciranje zdravil, kjer je bila lani zelo slaba poraba, izkoriščenost, če tudi povemo za sofinanciranje, 75% sredstev bilo izkoriščenih, kar ni v redu. Za letošnje leto pravite, da boste porabili vse, ali kako se temu reče. Potem bo treba spremeniti strateški načrt oziroma uredbo in dati pač pogoje, kdo bo tisti, ki bo bolj upravičen. Ali pa najde dodaten denar. Te dve variante sta verjetno. Gremo naprej na sofinanciranje sadik medovitih rastlin, bolj podrobno. Potem pa podpora čebelarskim društvom za izvajanje pašnih redov. Rekli smo, čim bolj je treba izkoristiti paše, tudi to je namenjeno, da se paše čim bolj izkoristijo. Tretja intervencija je vzreja čebeljih matic, 753 tisoč evrov. Tukaj sta subvencioniranje čebeljih matic, osnovna odbira in pa kakovost matic. Ukrepi, ki so bili že v preteklosti, zdaj se imenujejo podintervencije. Potem so pa četrta raziskovalno delo na področju čebelarstva. Tukaj je 1 661 000 evrov namenjenih za 5 let. In to so tukaj že našteti karakterizacije čebeljih pridelkov, ugotavljanje učinkov masaže z medom, iskanje alternativnih pašnih karakteristik medu, razvoj in testiranje tehnologij, testni čebeljaki za nadzor varoze, raziskave na področju zatiranja varoze in pa analiza čebeljih pridelkov.
Peta intervencija je promocija in raziskava trga sektorja z 142 000 evri, z dvema podintervencijami, to je promocija čebelarstva in raziskava trga. In pa šesta intervencija, kjer je namenjeno 1 377 000, pa je sofinanciranje nakupa oziroma izdelave satnic s certifikatom ali pa analiznim izvidom. Pa če gremo bolj podrobno, koliko imamo časa? Prenos znanja smo že omenili. Usposabljanje. Kaj želimo s tem? Tukaj želimo, da se podprejo aktivnosti namenjene predavateljem, da bodo pač poenotili svoj način usposabljanja, da bodo sami se bolj podrobno usposobili, lahko je odličen čebelar, pa majčkeno slabše se izraža oziroma in tako naprej. Skratka, zato, da bodo postali odlični v vseh pomenih besede. Potem nadgradnja znanja tako predavateljev kot tudi samih slušateljev, usklajevanje med predavatelji. Potem tukaj so možno plačilo gostovanj posameznih strokovnjakov iz tujine ali pa Slovenije, kjer se v bistvu lahko to podpre. In pa prenos znanja tujih predavateljev in pa izvedba strokovnih ekskurzij, kjer si pač določene stvari ogledate in v živo vidite, kaj je tisto, kar pač deluje. To bo javno naročilo, ki je že bilo objavljeno, to so stroški dela in pa materialni stroški, ki so v samem razpisu. Naslednja podintervencija je izobraževanje s področja zdravstvenega varstva čebel. Tukaj želimo izboljšati znanje, delo s čebelami glede napadenosti varoj oziroma z samo varozo. Zato bi želeli, da se tega čim bolj udeležujete, da je čim več se naučite in da pač izboljšamo zdravstveno stanje naših čebeljih družin. Tukaj bo ravno tako javno naročilo. Potem imamo vzdrževanje čebelnjakov za prenos znanja o čebelarstvu. Veste, da jih imamo 14, so po celi Sloveniji. Podprti so stroški dela in oskrbe teh čebelnjakov. Upamo, da bo tudi tukaj izobraževanj čim več izvedenih v teh čebelnjakih. Naslednja skupina oziroma intervencija je, smo rekli prej, podpora čebelarjem in čebelarskim društvom. Bolj podrobno sofinanciranje nakupa čebelarske opreme. Pogoji so naslednji, prvo terminsko. Začnemo z 1. januarjem, zaključimo z 31. 7. letošnjo leto. V tem času, kar boste nabavili, je upravičeno, da se povrnejo stroški. Kaj je upravičeno? Nakup nove čebelarske opreme in tisto, kar bo na samem sklepu vlade, kjer imate seznam, trenutno seznam v javni obravnavi, tako da ga lahko tudi pogledate. In prej bo objavljen, prej bo potem tudi razpis takoj za njim. Originalni račun in pa dokazilo o plačilu računov na ime vlagatelja, kako jih vlagate, so vam pa kolegice iz agencije povedale. Vpis v register kmetijskih gospodarstev, vpis v centralni register čebelnjakov, poročanje, podatke potrebujete vi, potrebujemo tudi mi, in pa seveda udeležba na izobraževanjih, tako API tehničnih kot veterinarskih, dobri praksi in podobno. To so pač pogoji. Katera je oprema? Tukaj je sicer narejena kot skupina 7 bolj zgoščeno čebelarski opremi in oprema, krmljenje, shranjevanje, točenje, pomoč, kot so črpalke, hladilna tehnika, posode, pomivalni stroj, merilna tehnika in podobno. Oprema za polnjenje, tehnice za nadzor, vse to bolj natančno piše v samem sklepu vlade, kjer imamo
to zapisano. Pri opremi za prevoz čebel na pašo so mišljene prikolice oziroma kontejnerji. Tukaj niso mišljena neka vozila, tako da bomo se prav razumeli. V primeru, da boste uveljavljali višje, da ste kupili nekaj, kar je dražje, ste seveda upravičeni do določenega dela sredstev, ampak do največ tega, kar ga priznava sklep. Če ste kupili nekaj za 120, priznano jih je pa 100, to pomeni, vi boste za 100 dobili povrnjeno, tisto na 20 je pa seveda vaš strošek. Če boste pa kupili nekaj, kar je priznano za 100, za 80, se vam bo delež za teh 80 potem ustrezno sofinanciral. Tako da na to bodite na to pozorni. Vse cene, o katerih se pogovarjamo, so brez davka. V primeru, da pa oprema ni na seznamu, v tem primeru pač bo potrebno za splošnim mnenjem dopolniti seznam v naslednji spremembi uredbe ali pa to v tem razpisu to ne bo priznano. Vstopni prag je 400 evrov. To pomeni, če je podpora 60%, morate kupiti skoraj za 700 evrov brez DDV-ja. V primeru, oziroma 400 evrov je brez DDV-ja oprema, če pa od tega dobite pa potem 60% tisto osnovno plačano, če pa potem dodamo še 20, pa še po 5%, je pa lahko tega še več. 80% je zgornja meja, razen za tiste, ki imajo odločbo o invalidu, v višini podpore dobijo 100% potem. Omejitve so tudi glede na velikost čebelarskega gospodarstva oziroma samega čebelarja. Za ekološke čebelarje je od 5 do 20 prvi znesek 1400 evrov. Za ostale je od 10 do 20 400 evrov. Šteje vedno število v preteklem letu 31.10., toliko, kar ste jih imeli. In potem gre po razredih naprej. Te razrede smo že tudi, od 10 do 20 400, od 21 do 40 2800, od 41 naprej 6000 in od 100 do 150 oziroma 149 9000, od 150 do 249 15000, od 250 do 349 20000 in pa nad 350 je možna podpora v 5-letnem obdobju 25 000 evrov. Še eno vprašanje, če se. Nekdo ima recimo 100 panjev stele, pa kandidira za opremo, čez 2 leti še enkrat kandidiral, bomo po 400 panjev. Zdaj se bo štel za 100 panjev, potem bo pa lahko kandidiral do tega, kolikor bo povečal. To pomeni, če bo imel na koncu programskega obdobja 350 panjev, bo šel lahko seveda tudi gor, vendar tukaj. Tisti, ki bomo kandidirali z pismo in elektronsko, je se števe 2008. Ko ste upoštevali obdobje. Zato od enega prvega postopka 31.12. bo To velja, vse, kar vam zdaj govorim, velja od prvega dalje. Tisti, ki imate pa še stare račune, pa velja stara razpredelnica, ki ima, zdaj bi moral pogledati uredbo. Tako kot je bilo v preteklem obdobju, tisto velja posebej. Tisto je podaljšano obdobje do 31.12. Tu sem vprašal, da primer sem 35 čebeljih družin, to znači pa 800. Pravi, obega lanskega leta do 31.12. in tako bo dal za elektronsko, ko se seštevali za opremo. Ne. To, kar imate zdaj, lani ste prijavili 35 družin. 31. decembra. Za vlogo od 1. januarja do konca julija vam velja tehle 2800 evrov. Konc. Zdaj greva pa nazaj. Tiste pa drug razpis,
na osnovi druge uredbe po starih pravilih. In tu 1. januarja je meja. To dvoje ne mešate. Ne. Ja, lahko na oba. Ja. Problem je, da ne bo veliko sredstev na tem. To je večji problem. Pa je pa treba seštevati vse zneske iz preteklih let, če je nekdo že prej kandidiral, ne? Da ne preseže tega zneska iz preteklih let. Se prav razumem, ne? Ja, v redu, za ta staro uredbo, ja. Stopa, ja. Za staro uredbo veljajo vsa stara pravila enako. Če ste tam že preveč kandidirali, če ste tam, ne vem, stopnje so nižje in tako naprej. Ja. Ti bi mogli že od 1. 2020 šteti, ne pa od 2023. Sofinanciranje obnove tipičnih čebelnjakov. Rekli smo, da imamo financije za 5 čebelnjakov na leto. Tisti bodo, ki so vpisani v register starih čebelnjakov ali pa v register nepremičnin kulturne dediščine pri zavodu. Mora biti pa naseljen z čebeljimi družinami. Kaj je še dodatno potrebno? Pogoji, opis stanja čebeljaka, skico in mere, samo potrdilo, da je pač vpisan, popis potrebnega dela in materijala. To boste dobili na osnovi 3 ponudb, 3 mojstrov, ki vam bodo to pač zapisali. Potem boste stroške obnove, vse pač napisali, toliko in toliko je bilo obnove. Vsakemu računu priložite seveda potrdilo o plačilu in jih boste potem vnesli noter. In pač sofinanciranje je 80%, maksimalni znesek je pa 5.000 evrov. Vprašam, je kakšna varianta za izgradnjo novih? Ne, nobenih razpisov. Ni predvideno. Ne. Panji so, čebeljaki pa ne. Ja. Sofinanciranje zdravil je naslednja podintervencija. Opozorilo, tukaj ste upravičeni vsi čebelarji, ne samo ekološki. Čeprav rečemo, da so to zdravila, ki so namenjena za ekološke čebelarje, upravičeni ste vsi. En lep primer je bil zadnjič na predavanju, ko so nam lepo razložili, da je potrebno upoštevati piramido. Osnovne pogoje, tehnologija, nadzor, kisline in čist na koncu je šele sintetika. Delajte vse to, s kislinami pospravite, kar se da, čist na koncu pa šele ostalo. Tukaj so podprte kisline in pa eterična olja, s katerimi prag je spuščen, za vse velja 50 evrov. Podpora je 70% skupne vrednosti in pa najvišja podpora na čebeljo družino je 10 evrov. Teva se pa število, povejte. To je poseben razpis. Za vsako podintervencijo je poseben razpis. To pomeni, mi moramo pripraviti 12 javnih naročil pa 9 plus 3 javnih razpisov, vi se morate pa za vsakega posebej prijaviti. Elektronsko bo to, ja. Enkrat na leto je vloga. Lahko imate pa več računov. Ja. Omejeni ste tako z 10 evri po panju. Kolikor panjo imate, toliko jih kupite, vstopni je pa 50 evrov, tako da med tem se potem najdete. Seveda z vsemi dokazili, ki jih imate, vpisom v veterinarski dnevnik in tako naprej in tako naprej. Naslednja podintervencija je sofinanciranje sadik medovitih rastlin.
Tukaj velja, da so to rastline, ki so namenjene oziroma za čebelarjenje, ne pa za pridelavo. Tako da, čeprav imamo tudi kakšen kostanj vmes, pa kakšno sadno drevje, ampak je to tudi noter. Čebelarsko društvo naj bi kupilo sadike, čebelari bi pa na svojih površinah oziroma najetih, tam, kjer je pač soglasje, posadilo v bližini čebelnjaka oziroma rekli smo, v preletni razdalji čebel. Tako da upravičenci so društva z najmanj 400 evri do 1000 evrov in pa čebelari morajo biti vpisani v register. Seznam čebelarjev s številkami čebelnjakov, seznam, količino, vrednost po posameznem čebelarju, lokacijo. Če sadika ni na seznamu, se mu ne povrne. Če je sadika dražja, imamo potem zopet, kot smo prej rekli, pri opremi, to, kolikor je v sklepu, se največ financira. In pa da ne bi imelo eno društvo, ne vem, po 1 evro sadiko, pa bi potem vključilo 1000 čebelarjev, potem bo agencija imela strašno veliko dela, je bilo nekako dogovorjeno 50 čebelarjev, naj to pač naredi, društvo pa lahko vsako leto kandidira. Potem je naslednja podintervencija, je podpora čebelarskim društvom za izvajanje pašnih redov. Razlika od lani je, da se je stopnja povečala in v bistvu porazdelila po velikosti društev. Društva, ki imajo 10 do 20 stojišč, so podprta z 200 evri, od 21 do 30 350 in več kot 30 stojišči 500 evrov. Verjetno je še kje kakšen prostor, kjer bi se dali še kakšna stojišča dodatno narediti, ker želimo, da pač imajo tudi čebele paše čim več postopne. Tretja intervencija je vzreja čebeljih matic, kjer smo rekli, da imamo 3 podintervencije, subvencionirane vzreje, osnovna odbira in pa kakovost, z namenom, da pridobimo čim več rodovniških matic, lažji dostop in s tem doseganje lažjih gospodarskih ciljev. Tisti, ki pač bo to želel, izdano odločbo o odobritvi vzrejališča, vpis v izvorno rodovniško knjigo in pa izvajanje direktnega testa. To bo tudi javni razpis. Številke so podobne kot lani. 5000, 3000 in pa 1000. Ostalo pa tudi 5 do 9, enak razpis, kot je bil v preteklosti. Pri osnovni odbiri in menjavi čebeljih matic velja za področja, kjer imamo več kot 2% čebel z rumenimi obročki, kjer želimo, da se ohrani čista kranjska sivka. In pa kakovost matic, pa v bistvu ugotavljanje avtentičnosti linij pri vzrejevalcih. Tudi tukaj bo pač javno naročilo in spremljanje potem samih rezultatov. Naslednja, 4. intervencija je raziskovalno delo na področju čebelarstva. Tukaj imamo zopet staro karakterizacijo čebeljih pridelkov, kjer bo javno naročilo. To so stroški analiz čebeljih pridelkov, med, cvetni prah, matični mleček, propolis pa čebelji strup. S tem, da boste verjetno tudi čebelari prišli do teh analiz. Ugotavljanje učinkov masaže z medo, tudi to bo javno naročilo, kjer bomo pač poskušali dobiti rezultate teh masaž. Alternativne paše, to je že zdaj potekalo in tukaj želimo pač najti dodatne informacije, dodatna področja, kjer bi lahko imeli dovolj, pa vsaj ustrezno pašo in se bo pač to preučevalo. Potem razvoj testiranja tehnologij za povečanje ekonomičnosti, tudi tukaj primerjane bodo 3 tehnologije na različnih koncih, statistično ustrezen vzorc
in na osnovi tega bi pač bodo prišli pač neki rezultati, kakšna je ekonomičnost, koliko dela se porabi, kakšna je recimo oskrba, na kakšen način pomagati pri tem in skratka skrb za to. Naslednji je potem testni čebeljaki za nadzor varoze in tudi aplikacija, kjer bi v bistvu boljše oziroma nadgradnja obstoječe, da boste obveščeni o tem pojavu, ki bo tudi raziskava pač narejena. Enako velja za področje apitehničnih ukrepov in drugih načinov, kjer bo narejena raziskava. Sama analiza čebeljih pridelkov, tako kot je bilo v preteklosti, analiziralo se bo med in ostale pridelke kot neka orientacija in pomoč pri čebelarju, da bo lažje lahko prepoznal svoje postopke, odpravljal napake, če so slučajno prisotne in podobno. Potem imamo pa promocijo in raziskavo trga. Tukaj imamo promocijo čebelarstva, kjer želimo pač, da bi bila splošna javnost bistveno bolj, da bi bila bolj obveščena o pomenu čebel, čebeljih pridelkov, o ohranjanju narave, o biotski pestrosti in s tem bi bilo pač potrebno narediti neke promocijske izdelke, filme oziroma kakorkoli opraviti, narediti poseben načrt uporabe teh promocijskih izdelkov in seveda potem to promovirati. Potem bo pa raziskava trga, kjer želimo, da se spremljajo razmere na trgu, poraba čebeljih pridelkov in pa odnos do javnosti. Zdaj imamo pa samo še eno. Težko. To je pa kakovost in varnost čebeljih pridelkov. Želimo, da se vosek, ki ga danes uporabljate v satnicah, da se ustrezno preveri, analizira oziroma zamenja. Zato so narejene tukaj 5 variant zamenjave. Eno je nakup satnic s certifikatom. To pomeni tiste, ki so ustrezne za ekološko čebelarjenje. Potem nakup satnic z analiznim izvidom. Ko kupite satnice, kjer je priložen zraven analizni izvid o vsebnostih kumafosa in pa osnovna kemijska analiza glede primesi v vosku. Da veste, da vaše satnice ustrezajo vašim standardom. Želimo, da je pač vosek brez dodatkov in da je vosek takšen, da pač ima čim manj kumafosa vseb. To boste videli iz same analize in na osnovi tega boste pač kupili te satnice. Tretja varianta pa je, kadar iz lastnega ekološkega voska pridelate oziroma naredite ekološke satnice. Te bodo tudi podprte, ta izdelava. In pa četrta, kadar predate vosek iz lastne proizvodnje v satnišnico in vam ona potem naredi satnice. Tako da ta strošek je pokrit in pa pokrit je strošek tudi analize, ki jo boste uporabili za ta vosek, za kumafos. S tem, da potrebujete samo eno analizo za celotno programsko obdobje, za vaš vosek. Pri nakupu pa za vsako šaržo posebej. Kadar pa dajete v satnišnico, pa samo enkrat na obdobje. In pa peta je, kadar pa sami izdelate satnišnice iz lastnega voska, tukaj zraven pa priložite potem poročilo o izdelavi satnic, želimo kakšno fotografijo, kako se je ta vosek delal, da bomo pač imeli ta podatek in pa bistveno je temperatura, da so res
sterilizirane, pa tudi podatek o analizo tega voska, zopet eno za celotno programsko obdobje. Koliko satnic, kdo je upravičen? Za ekološke, tako kot smo imeli prej, 5 družin je vstopni prag, za ostale je 10. Za izdelavo satnic je 20 čebeljih družin, to pomeni, kadar ga dajete v predelavo. V primeru, da pa sami predelujete, je pa vstopni prag 100 čebeljih družin. Sofinansiranje je 60%, s tem, da imamo potem tudi povečanje za 10% za sheme kakovosti, 20% za ekološke oziroma 20% za tiste, ki so sami predali vosek. Upravičeni ste do 7 satnic 3-krat v programskem obdobju. Na čebeljo družino. Toliko na kratko, verjetno bodo kakšna vprašanja. Če to izkoristimo enkrat, 3x7 naenkrat. Ne, enkrat, 3-krat. Ja, vsako leto. Ker mi ne želimo, da kupite danes vse satnice, potem vam pa tam nekje stojijo, ne bom rekel, v kleti, ne? Vemo, kakšen je način hranjenja, temperatura in tako naprej. Smiselno, strokovno je vsako leto tretjino zamenjate. Pa določno invalidnost, pravi prvo, drugo kategorijo. Če imam vprašanje, ali na segitih, da smo v tezi kategoriji, da se preveč čebelarjev dobi, saj to je bilo v javni razpravi z deležniki pač tako dogovorjeno. Veste, kakšni odzvod, da ne bi bili s tretjo kategorijo? Ni mi poznano. Stavnic, da vljava stavnic, peta točka, ne, da je glava, tam poročila, rekli smo, da je temperatura, rekli smo že neke slike, kaj to pomeni? V bistvu, kako boste... Ja, zdaj tako, če boste vi samo rekli, da je tam 120, ste pač rekli, ne? A ima zdaj vaša mašina nek izpis, pa bo dal izpis ven? Kakor ima pa displej, boste pa samo displej slikali, iz tega bo pa vidno, da je bila temperatura, zadaj se potem na tej sliki, če date zraven, je dodatek datum in pa ura, in to za agencijo, mislim, da zadošča, ne? Ja. Plus Kumafos posebej analiza, enkrat na obdobje, ja. Vemo pa nekaj datum in ura, vemo, kdaj je potrebno, mislim, kdaj je upravičljiv strošek, ne? Tovrstni strošek, kdaj je upravičljiv. Če ti zdaj to delaš, to ne bo upravičljiv strošek. Strošek bo upravičljiv takrat, ko bo javni razpis objavljen. Je tako? Je tako? Ni tako. 1.1. velja. Ne velja pa za decembrske, tiste pa vam ne moramo priznati. Ja. Program teče od 1.1. in v bistvu imamo, do zdaj smo imeli vedno financiranje za nazaj, oziroma razpis, ko je bil, je potem bilo plačano, ne. Ja. Ne, zdaj smo začeli s tem. Zato je zadeva malo, kako bi rekel, narodna za vse. Za nas, ki moramo takoj vse pripraviti, za vas, ki morate v 7 mesecih vse narediti. Za naslednjo obdobje bo od 1.8. letošnjega leta bi lahko razpisi že takoj bili razpisani in javna naročila, nekatera bodo
ki so večletna, so že tako razpisana, tiste, ki so enoletna, se bodo v bistvu že lahko od 1.8. naprej začele izvajati. Ja. Tako da razpisi so, je pa zdaj vprašanje, kot ste ga prej omenili, če bo prevelika zasedenost oziroma povpraševanje po sredstvih, bo treba zadeve majčkeno drugače regulirati. Ker to je najslabše, da bi bilo tako, da bo, ne vem, da bodo res nekateri pohiteli, drugi bodo pa izviseli oziroma škoda takšnega nezadovoljstva. Ne. To pomeni ali povečati sredstva ali pa narediti neke drugačne, bolj ostre pogoje za vstop v sistem. Bomo razmislili o tem. Jaz sem mogoče še glede sadnic, zdaj, če jaz prav razumem, nek čebelar, ki je že v ekološkem, ima že certifikat, je upravičen do nakupa ekoloških sadnic, nek čebelar, ki pa je v prehodu, pa ni, je to res, ni upravičen do nakupa ekoloških sadnic. Ekološki čebelarji, ki so v prehodu, so izenačeni z čebelarji, ki so že ekološki. Ja. Tako da v tem primeru so izenačeni. Vprašanje, sicer, kar se tiče tega zvedava, sicer, če nekdo kupi za nek kontejner s 6 panji, ali to upravičljiv strošek, ali ni to upravičljiv strošek. Namreč imamo, ne vem, seznam, kontejner za 8 panjev. V tem primeru ne more dosegati iste vrednosti. In ne more biti toliko visoko podprt. Ker kupi nekaj manjšega. Kaj si bi izbral za 6 panjev? Ne obstaja. Ne obstaja. 8. Ja. Torej, vino zgovor, je to upravičljiv strošek ali ni? Se pravi, kontejner za 6 panjev. Ne, to je kontejner, to je v bistvu za prevoznico. Če bi posamezne panje kupoval, ja. Če pa kupi kontejner, v tem primeru pa ni. Ugotavljanje učinkov masaže z menom, kak je to nekaj? Ja. Razpis oziroma javno naročilo bo pripravljeno tako, da bomo pač pozvali javnost, ki bo organizirala izvedbo takega poskusa, kjer bo v bistvu potrebno analizirati med prej potem in pa mislim tudi kri prej potem, določeno število raziskav oziroma izvesti določeno količino masaž in na osnovi tega ugotoviti, kakšni so rezultati. Na sestavljanje 31.10. prejšnjo leto. Zato kupujemo, ki bodo ne vdišli povečali, preživimo v letošnjem letu. Zadnji stvar, 31.10. Da pa lahko pisati, da po 31.10. Ne vem, zakaj komplicirate. Vi kupite zdravila, kolikor jih pač rabite. Denarja boste dobili to, kolikor pa piše tam. Če morate zdraviti, ne? Ja. Stvar je v tem, da morali smo ujeti en termin, po katerem, ki bo nek pokazatelj. In 31.10. je tisti, ko pač vsi poročate že dalj časa in to je pač tisto mejno število. Spomladi imate ponovadi sicer več, ker ste pač
zaštartali, zazimte jih pa pač določeno število. Ne. Eno vprašanje. Mi s Robertom sva se prej pogovarjala za analizo, kako ima fosfor prisotnost voska, to izvajate, Mora biti laboratorija, ali pa so preizkušnje. V razpisu oziroma v sami uredbi je napisano laboratorij, ki izpolnjuje standarde. In je zapisan, kateri ISO standard mora izpolnjevati, da je to to. V Sloveniji za Kumafos bo priznan Kmetijski inštitut. Drugače imate pa nemškega, ki je certificiran za vse, za različne vrste ponarejanja in za različne vrste drugih vsebnosti. In druga, pridelava stanice, ne se pridobi. Lahko vzame vzorec, pa ga pošlje na testiranje in dobi rezultat. To pač ne. Ne, sam si ga pa ne more napisati. Bolje pa še en na seznamu, no, nekaj novega, pa v bistvu je kar novost za nas, pa vprašanje povezave s tem namenskim čebeljakom za doseganje dodane vrednosti čebelarjenja. Je to kakšna specifikacija, kakšen je čebeljak, ne glede na to, da je bil kar nek investicijski projekt, kako bi se to bolj upravičevalo, da to vzeli računom, da to možno več računom, če to potekalo. Na pripravo samega seznama opreme so bile pridobljene 3 ponudbe po Sloveniji za tak čebeljak in to je bilo izračunano potem povprečje. Ja, se govorim zdaj o postopku, če bo nekdo želel kandidirati, ne govorimo o višini. Če bo nekdo želel kandidirati, bo moral pač upravičiti, da je to tak čebeljak, verjetno imeti dopolnilno dejavnost, se lotiti tega in s tem potem ni to je pač dejavnost, ki jo bo opravljal naprej. Se pravi, kot apiterapija, masaže. Ja. Pač namen je, namenski čebeljak pomeni za izvajanje neke dopolnilne dejavnosti. Tako. Glede upravičljivosti, pa tudi ponavadi pa za nek tak čebeljak je tudi neka taka malo širša zadeva, verjetno tudi več izvajalcev delala, ne. Pa ne vem, ali bo pač veljavno več računov za ta strošek. Ali je pač na računu, da mora biti specificiran namenski čebeljak. Iz računa bo moglo biti razvidno, da je to namenski čebeljak, ki je namenjen za apiterapijo v taki obliki kot. Mislim, da ne bomo šli še na vse ostale zadeve. Če jaz prav razumem, to bo izvajalec, modelno bo v bistvu bolj pod izvajalec. Pokor gre v gradbeništvu, če je prav samo projekt. Ja, to pač. Smo tudi dobili taka vprašanja, samo razhoditi. Glede kot dejna v bistvu je tako, če ne bo tega stroška na seznamu, potem ni upravičen. To se pravi, če je za 8 panjev ni, če bi bilo pa za do 8 panjev, bi bilo na primer. Hvala za udeležbo. Hvala vam. Lepo pripravite čebele na sezono, pa naj medi letos, no. Hvala vsem, tako in kot ministrstvo, da